Eden od nas treh je Gino. Gledalci lahko uganejo, kdo tisti, ki je najbolj kosmat in to nisi ti, Tomaš. Daleč od tega. Gino, v tej družbi trenutno ne. Trenutno ne. Je pa Gino kuža, ki ima kar precej slabo preteklost. Ja, Gino to ravno v življenju ni šlo najlepše. Ne? Zdaj, v tistem boksu, ki je bil in kasneje tudi strani veterinarske inšpekcije odvzet, mu ni šlo nič kaj lepo. Tako da, verjetno zaradi tega tudi njegov vedenski vzorec ni bil najbolj lušen, ko je prišel k nam, ker ni maral ne drugih ljudi, ne živali. Ampak v tem enem letu, kaj je zdaj pri nas, se presne. Eno leto že? Ja. Se spremenil. Zelo se rehabilitiral, mislim, to je zdaj noč in dan razlika, ker vseeno, kot vidite, lahko komod tukaj poleg njega stojimo, pa nas niti ne opazi, ne prav. Naj čisto zares, lahko pa ob tem poveva, zakaj je travo? Čisto različno, gledajte, zdaj psi, ko med tem, ko ali včasih ali kaj čudnega pojejo, ali že na splošno, recimo, ko kaj voha in podobne zadeve, tam takrat dobijo razno razne tujke v želodec, tako da večinoma potem pojejo to tisto bolj hrapavo travo, ki takrat, potem pojejo, potegne vse dobro. Tako da ni nič kaj nenavadnega, če potem pes tudi bruha, to marsikateri lastnik. Ne skrbeti. Ne skrbi, daleč od tega. Je pa Gino dober dokaz, da se da psa prevzgojiti. Če je bil prej navajen nasilja in premalo skrbi, je zdaj prijazen, popolnoma primeren za kogarkoli. Čisto vsakega psa se da prevzgojiti. Ja še do zdaj nisem naletel na doben primer, kjer bi pa rekel, zdaj to pa je čisto brezupen primer, ker gre.